In ko smo že pri Cerarju, nova sezona in mislim, da se spodobi, da posvetimo nekaj minut našem premijeju. Veseli smo, da Mirota, kakršnega smo poznali, ni več. Miro ima krizo srednjih let. Oziroma, kot pravi to zdravstvena diagnoza v primeru njega, puberteto. Dajmo na hiter narediti pregled zadnjega leta. Miro se je zazrl vase in ugotovil, da morda ni najbolj, kaj pa jim, možat. Da morda nima najbolj pravih atributov za premijeja. Tako je stopil v akcijo in najel strokovnjaka iz Izraela, Asafa Eisina, ki mu je namontiral par testisov in mu razširil obzorja. In to sam za 10 jurjev na mesec. Razširil obzorja. Ponovil sem, če še kdo ni slišal, kako sem vulgaren. Zdaj, Miro ima očitno probleme z dolžino že od nekdaj. Pa dajmo se spomniti. Leta 2015 je naročil nova protokolarna vozila Audi A8, ki so mi bili prekratki. Zdaj, če kompenziraš, kompenziri zares. No, tokrat je šel še korak naprej in nabavil, a uganete kaj? BMW-ja, Mercedesa, Bentleya, Rolls-Royce-a. Nič od tega. Nov vodni top. Starga smo uporabili kolikrat? Enkrat. To na Avtonet ne moreš prodati nit kot rabljeno vozilo. In Miro je kupil novega. No, v bistvu sem ga vi kupil, dragi moji, za 1,2 milijona evrov. Za en klinčev gasilski kamion, ki so ga preštrihali na plavo. Zato vas pošprica, če ste poredni. Ne? Sicer pa, a poznamo graf, a ne da? Boljše, ko je avto, manjše je o ne. Jaz vozim kolo, če se sprašujete po vse. Jaz sam upam, da Cerar drugo leto ne kupi zepelina iz državnega proračuna. Da gremo naprej, ko te zgrabi kriza srednjih let, poleg novega avta pa še kaj? Nova bejba. Naj vam jo predstavim, to je 35-letna Mojca, ki je prej delala v vladnem kabinetu. Kar je živ dokaz, da Miro ne jamra, ampak išče rešitve. In ne gre jih prav daleč iskati. Dobil jo je na šihtu. Edin Miro, veš, da te pisarniške romance se ne končajo dobro, ne? Mi pa morate dovoliti narod, da izkoristim ta moment in se tej ženski iskreno, iskreno zahvalim za žrtvovanje za slovenski narod. Upam, da bo nekoč nekje spomenik vam v čast. Mojca, fanta spremenila v moža. Zdaj pa, ne pozabimo ena najpomembnejših potez premijeja v zadnjem času. Miro Cerar je odprl Snapchat račun. Ko beseda dick pic dobi popolnoma drugačen pomen. Kar vprašajte svoje pubertetnike, kaj je Snapchat. Lulčke pa muce si fotkajo pa pošiljajo en drugmu. Premijer zdaj konkurira predsedniku Borutu, ki je kralj Instagrama. Upam, da je po Snapchatu ne sledi še kakšen Tinder ali pa Grindr. A veste, iz aplikacija za geje, ne vem. Glede na to, da je premijer rabil pomoč Izraelca, mogoče zmeri potrebuje kakšno trdo moško roko, če jaz tako mislil. In še za češnico na torti. A ste vi vedeli tole? Ne boste verjeli, tudi kdaj napišem kakšno pesem. Celo v gimnaziji sem jih napisal zelo veliko. Verjetno so sošolke, sošolci še spomnijo. Naš premijer je še pesnik povrh vsega tega. Se mislite, pisal poezijo v srednji šoli. To je tisto pravo ravnovesje med možatostjo in tenkočutnostjo. Tam me res zanima, kakšne so morali biti te pesmi. Prijatelji vprašajo me, kam? Po dodatna pojasnila. Miro Cerar, 82. No, premijer pa je obljubil tudi tole. Ne bom zdaj improviziral pred kaj. Bom pa enkrat se pripravil za eno drugo priliko, velja? Morda celo za novinar, jaz pišem en vers. Gledalke in gledalci premijeja bomo na naslednjega tedna poklicali in preverili, če bo držal obljubo. Tako da glejte nas prehodni teden, drugač pa, kaj ne rečem. Cmerar je mrtv, nej živi mačo Cerar. Meni se sam trga srce, ker otroci zelo hito odraščajo. Hej, živjo, Jure tukaj, to je naš YouTube kanal. Kliknite na ta gumb in se naročite, da boste na tekoče. A ja, pa polajkajte nas na Facebooku in na Twitterju. In vsak četrtek ob 12:30 nas pogledajte na Planet TV. Po pameti!